Dobar dan, ste me kar presenetili, ker vas je toliko prišlo. Pa, nič, bomo kar začeli, kaj pačmo, ne? Zdaj, zadeva je taka. Jaz sem to puščavo, dejansko, nekdo je vprašal, če sem 25 let preživel v tom dueli. Nije, hodil sem na izlete zadnjih 25 let. In zdaj, pri meni je bilo to tako. Tudi v mladih letah, recimo, ko smo brali Karla Maja, jaz niti ne sem toliko bral Vinetuja in tistih njegovih indijancu, ampak bolj te njegove puščavske zadeve. Ne, tako da, pol je eno menil, ja niti kot majhen ne si bil normalen. Ne, tako da, sem zmeraj imel rajši take zadeve. In potem, recimo, ko vidiš enkrat tako tablo, Timbuktu je eno tako zelo mitsko mesto v tem sredi Sahare in se rečeš, kje je treba iti. Zdaj, to tablo sem jaz magar zamedil, ker taka je bila original, potem so jo obnovili, ampak sem videl vsaj obnovljeno. Zdaj, na začetki malo zgodovine, tle je zemljevid starih poti čez Saharo. Sahara je zmeraj bila ena vrste barijera, torej med Evropo in Afriko. Podsaharska Afrika, če poznaste, so bila velika, bogata kraljestva, ki so seveda prek teh poti trgovala s severom. In za Evropejce, dokler niso se naučili plut z ladjami mimo Sahare, je bil to edini način komunikacije s temi starimi kraljestvi. Potem pa, ko so, recimo Rimljani so, vemo, prišli tam do Libije največ, ne? Ampak ko smo pa v Evropi izumili večje ladje in začeli plut mimo te puščave, so te poti ratale malo odveč, pa tudi ta kraljestva so potem propadla, zaradi tega, ker čez Saharo se vojske ni dal upeljati, na veliko ladjo si jo pa lahko dal in je potem Evropa uspela potem te zadeve kolonizirati. Slika Sahare, torej teh starih poti, danes je taka. Torej vse je zaprto zaradi raznih političnih konfliktov. Zeleno so te poti, ki so aktivne. Stende, tukaj vidimo, ja, je videti. Torej, tale zelena ob obali je še vedno aktivna, tale zelena malo v notranjosti je bila aktivna eno leto in potem so jo zaradi vojne spet zaprli. Ne? Vidimo na drugi strani, sedaj nekako čez Egipt. Jaz sem tle poskušal priti v Sudan, ampak sem imel to smolo, da sem bil ravno v času tiste arabske pomladi 2011 in tle sem bil, potem sem pristal za 3 dni v zaporu in iz katerega me je rešila ta naša konzulka Elizabeta Kiran, jo verjetno poznaste, ne? Tako da je bilo tudi tu. Zdaj, najprej sem seveda te puščave celotu z biciklom, ampak pol vidiš, da imaš omejen domet in da za temi hribi tudi znaš še kaj biti. In zato je prišel na sceno motor. Tle recimo ta slika zanimiva, nastala je, torej te dve sta nastale v roku 10 let. Ne, če ste opazili te ovinke v ozadju, so isti. V glavnem taborim, sem pa kje je treba tudi prespati v kakšnem hotelu, če je nuja, in potem se kregamo, kje bo motor, ker ga nočem pustiti na nekem parkirišču. No, pot v Afriko se začne v Genovi na trajektu. Torej, najenostavnejše je iti do Genove, potem pa s trajektom naprej, bodi si v Tunis ali pa v Tanžir. In zdaj, ta trajekt je že tako na pol Afrika, tak v barvah, živčen, temperamenten, poln Afričanov, ki komaj čakajo priti domov. Ne? In tako trajekt pristane v Tanžirju. Tanžir je ne take vrste mesto, ki ni niti Evropa, niti Afrika. Tam nekaj vmes smo.
Tanžir je imel ogromno gospodarjev, od najprej Špancev, Francozov, Nemcev, Angležev. In tu se vse pozna v tem mestu. Je pa ta zadeva tako, en tak občutek imaš, da če kaj narobe tle narediš, zgineš za vse večne cajte. Sosedeš na klopce v parku in ti pridejo drogo prodajati. Tako da je so ena taka vrata Afrike, ena taka, hočem reči, čarovnija vsega skupaj. No in gremo zdaj lepo proti jugu, oziroma tako bomo začeli, sever Afrike je dosti podoben južnemu Balkanu. Albaniji, severu Grčije, ne vem, Kosovu, zeleno z globokimi kanjoni, hladnimi rekami. No, južneje gremo, potem trčimo v srednji Atlas. Ki potem nekako prerase v visoki Atlas. Tle imamo cestne prelaze tudi nad 3000 metrov in seveda sneg in mraz. No, pomikamo se še bolj južno in pridemo do Anti-Atlasa. Pardon, še smo v visokem Atlasu. Zdaj, tle je videti, koliko snega pade, ker je to taka arhitektura, ki sploh ni podobna afriški. Imamo tudi take zelo mogočne cedrove gozdove. Tle je tudi kraljeva rezidenca, zato je zadeva zelo zrihtana. No in najsevernejša populacija opic v Afriki tudi tle uspeva. Živi. No, za njim je Anti-Atlas in potem čez njega se spustimo v Saharo. Ta saharska mesta so že tako na prvi pogled popolnoma drugačna od tistih maroških više. Čist drugi utrip je. In tukaj se pripravljajo zdaj transporti za Saharo. Mest je tle bolj malo, še največje tukaj je Lajun, velikost Ljubljane. No in tukaj sem enega lokalca srečal, pri kjer mu sem pol prespal. In, recimo, evo, ljudi so nekako navadili, da nosijo smeti na kontejnerje, ampak komunala pa še nekako ne dohaja in zato te smeti kar dosti veter okrog raznaša. No, naprej, na jug, po Atlantski obali, pokrajina je tukaj izredno enolična, torej brez klancu, brez ovinku, samo naravno zgre. Je pa predvsem precej kontrolnih točk. No, to malo sta. Policajo je ogromno. In zato, da se malo prešpara na času, se ima take listke, na katerih so osebni podatki. In namesto, da on prepisuje iz potnega lista, mu podaš ta pildek in te spusti naprej, oziroma pol je čas, da se pogovarjati, pa da se slikati, pa tako naprej. Zelo radi se slikajo, tudi če so muslimani. Ja. Begunskih taborov je kar nekaj. Ljudje tle živijo tudi po 40 let. No, tole je pojava posebne vrste. Zahodna Sahara bi se rada odcepla in hoče referendum. Maroko jim pa naseljuje Maročane, da če bo prišlo do referenduma, bodo oni imeli ljudi, ki bodo glasovali za Maroko. In potem ti ljudje tle ždijo in se nimajo kam dati.
Zelo velika populacija so tudi avtodomari. Življenje te je poceni, bencin je poceni, hrana je poceni, nanje pazi vojska, ne, tako da je tega kar precej. Je pa ta, recimo, puščava, bolj gremo proti jugu, bolj kavbojsko se postaja, tako divje. Te naselbine so zelo redke, v glavnem so zaradi tega, ker prodajajo nekaj. Puščava ni sam pesek. V osnovi presenetijo kar ena taka velika območja cvetja. No, tole sem srečal. In te kobilce ne nehajo, ne nehajo, kar tu leti. No, ta možak je šel s biciklom na fuzbal, bom časa malo dal nazaj, ker je. Gremo prehitro. Torej, takrat je bilo svetovno prvenstvo v Južni Afriki in ta se je odločil, da gre na tekmo z biciklom čez celo Afriko. Veliko ljudi sreča štejo, ta je laufal čez puščavo. Drugače je pa pot dolga, dolga je več kot 3000 km in je treba kar ene parkrat vmes prespati. Še najbolj varno je zraven vojske, tako izgleda vojaška postojanka. V ozadju pa šotor, v kjer mu spijo, ki je narejen iz odpadkov, ki ga morje prinese. No, zdaj smo tle na Rakovem povratniku. In tukaj se pa zadeva bistveno spremeni. Kar naenkrat je vse polno min, z ceste ne smeš. In vidi se, da je kljub temu, da so moderni časi, je transport čez Saharo še zmeraj nevaren. Kako se neko cesta ravna, ljudje zaspijo, pridejo kamele na cesto in teh razbitin ob cesti je kar veliko. No, tale fant ima zanimivo službo. Sipine, vemo, potujejo. Ko pride sipina do ceste, se jo ne da ustaviti in ni druge, kakor da jo z bagrom prenese čez. In to dela celo leto. No, prišli smo zdaj do maroško-mauretanijske meje. Tle se čaka kakšnih 12 do 15 ur, da se čez pride. Z motorjem malo manj. Ne? In med Marokom in Mauretanijo je 6 km nikogaršne zemlje. Tle ni nobene določene poti, tle se kar vozi, kjer pač je prostor med temi razbitinami. S tem, da je območje minirano in zgodilo se je tudi, da je eni francoski turisti so malo bolj zašli z poti in so imeli nesrečo. Seveda bliže meje se cesta nekako izoblikuje in evo, zdaj smo že na drugi strani v Mauretaniji. Zdaj, scena je bolj ali manj enaka kot v Maroku, s tem, da v Mauretaniji je edini omembe vreden klanc, to je to, kar ste videli. Je pa več peska. Zdaj, sta prave sipine se komaj tukaj začnejo. In potem se človek vpraša, odkud vsa ta pesek. Pesek nastaja na obali in ga potem
veter nosi v notranjost. Vsa tisti pesek, tudi tam sredi Alžira, je nastal na peščeni obali. No, Mauritanija je znana po izredno dolgem vlaku. Ta vlak je 2 km dolg in vozi rudo iz 800 km oddaljenih rudnikov v centru. Mesta, Mauritanija ima samo dva večja mesta, enega na severu, torej ta na Kšotin in na Abdu na jugu. No in tle je ena taka žalostna zgodba s temi mauretanijskimi osli. Dejansko izredno slabo z njimi delajo. In ko obnemorejo, jih odpeljejo na smetišče, da tam umrejo od lakote. Ne? Tle je videti, recimo, v kakem slabem stanju je ta voziček. Drugač pa tudi po zimi, tukaj vročina ne pade pod 40 stopinj. No, tako izgleda peščena nevihta. Dejansko vidljivost je grozno slaba, pesek nosi na cesto in najboljše je postaviti čotor in počakati. No, Sahara se počasi potem prevesi v Sahel. To je, razlika je samo ta, da je pač Sahel poraščen z drevjem, ni pa trave tako kot v savani. No in tukaj smo zdaj na eni cesti proti Senegalu in recimo, da je Senegal dejansko res konc tiste saharske Afrike in da tukaj potem govorimo o podsaharski Afriki. No, policija ima lepe stavbe, carina ima pa takve prostore. No, tole po tej cesti, po kjeri smo se peljali, tu je narodni park, ob reki Senegal, tukaj imamo krokodile, ki jih sicer nisem videl, pa te bradavičaste svinje, pa še kaj teh živali se verjetno tudi najde. Zdaj, jaz tam otrokam delim ene take prstne lutke iz Ikeje in potem, ko razstalaš tu otrokom, potem imaš prosto pot do fotografiranja. No, tu je pa ena taka malo bolj adrenalinska avantura bila. V Mauretaniji obstaja ena plaža, 300 km dolga, ki je bila dolgo časa edina cesta čez drželo. Torej, ko je oseka, se da peljati, ko pride plima, se ne da več. No in do te plaže je treba iti skozi 70 km peska, ki načeloma ne bi smel biti težaven, ampak jaz sem se tle zgubil. In sem nabasal lih na tak mehek in nevozen pesek. Pa je bilo v vodničku, je pisalo, ne, kaj je treba paziti, ampak to je tako. Ne, v nekem trenutku sem zavil na robe. No, ampak potem sem pa prišel do kažipotov. Ne, eni boljšem stanju, drugi v slabšem. Tudi tu je kažipot in neverjetno deleč ga je videti. No, civilizacija, ljudje in do obale, do ribičev. Ne, in seveda pol kar naenkrat otroci vse okrog tebe.
No in tudi, ko zgleda ta plaža, ne? Videti je, da jo še zmeram uporabljajo za vožnjo. In odločil sem se, da bom na njej prespal, ker se mi je zdela zadeva dokaj varna. Ne? Torej, cesta zgine, po puščavi noben ne more do mene priti, ne? Torej, sem varen, vsaj tako sem si mislil. Ampak potem pa pride ta čoln sredi dneva in hočejo pristati. In jaz si rečem, tu niso ribiči, ti so prišli po kaj druzga. In me je malo panika zagrabila in sem štartal hit prezgodaj in mi je morje zalilo motor. Komaj sem ga ven dobil, sploh nisem vedel, ali bo tu žgalo ali ne bo. Dokaj je bil motor v vodi, sem z nožem rezal opremo dol in metal zadeve po, na obalo. No, potem, ko sem pa končno lahko speljal, sem rekel, da sem videl, da sem imel dokaj srečo, ker če bi me morje tle zalilo, to je bilo recimo 2 metra visoka sipina, ki bi bil pa tle ujet in bi dejansko verjetno zgubil motor. No. No, ampak kljub temu, vožnja po ti plaži je fantastična, kar enkrat lahko izredno hitro pelješ, ribiške vasice, tudi kakšne take malo skalnate formacije. Tako da, čisto nekaj drugega kot tisto matranje po tistemu pesku. No, zdaj se bomo preselili pa precej severno v Maroko. In sicer ena druga taka avantura. In sicer sem šel ob alžirsko-maroški meji. Slabih 300 km take puščavske poti. Zdaj, v glavnem se da lepo voziti, dokler se teren ne postavi po konci. Pol pa je hmalo vsega konc. In zaslišim eno brnenje odzadej. In tle je videti, da dejansko za vožnjo po puščavi moč motorja niti ni toliko pomembna, kakor je pomembna teža. Tle je samo teža. Lahko imaš še tako močen motor, če je mehak pesek, se ukoplješ in tukaj ni sile, da bi te ven potegnila. Z lahkim vozilom se pa da. No, in evo, mi je prišel tu pomagati. Združno smo zadevo porinila, jaz sem tudi stal ob strani pa porival, s tem, da sem dodajal gas. Malo sva se pomenila, v eno francoščini, jaz v angliščini. Sem ga vprašal, kaj je s prsti. No, in potem sem razumel, da je po noči se je vozil z motorjem brez luči in je pač padel. No, za tem gričkom sem se bližal neki reki in pesek ob reki je, se mu reče, feš-feš. To je izredno droben pesek, kot da bi po moki vozil. Dobesedno nima podlage in je kar naporna zadeva. No? Zdaj, ta reka je zadnje dni, predtem, ko sem bil, je narasla, ker je v hribih padal dež in je bila dejansko neprehodna. Vsaj tam, kjer je uraden, običajen prehod. In zdaj mi je seveda ta fant, ki me je potem tudi spremljal cel cajt, tudi pokazal, kje se vseeno da priti čez. Zdaj, to mi je stalo 40 evrov. Ampak, če mu ne bi plačal, bi najverjetneje se moral obrniti nazaj in je vprašanje, če bi mi z bencinom zneslo. Tako da, tako sva bila oba zadovoljna. In evo, tukaj bež in tle sem šel.
No, odtle naprej je bila pot zelo komod, ne, po taki trdni podlagi, lahko sem vozil hitreje in sem se malo spozabil. Predelec sem se peljal in sem svalil odcep, ki bi moral iti zdaj tle na desno. In tako sem prišel dejansko do alžirsko-maroške meje. In ob celi meji, 8000 km, so naredili tale zid, oni mu rečejo zid, sicer je nasip z jarkam na drugi strani, da švercerji in podobni ne hodijo čez, s tem, da očitno so nekje tudi kakšno luknjo skopali, da si mal, da je izmenjava med državami. No in za se vrniti na pravo pot sem pač usekal tako, po brezpotju in mal sem prišel do znaku civilizacije in vem, da, aha, rešeni. Tale gospod je tle v tej puščavi gojil zelenjavo in celo imel lubenice, ste videli, velikosti ping-pong žohce. Tako vzrase. Pri njemu sem prespal, mi je skuhal čaj, čaj mi je skuhal tudi zvečer, mislim tudi zjutraj. Od nekje se je najdela zdaj ta mačka tle. In v naslednji vasi sem natankal bencin in naprej. Zdaj, v pesku je vožnja seveda počasna, ker hitreje ne gre. Po takem terenu, kot je pa recimo taka neka posušena jezera, je pa precej zahrbtno zaradi tega, ker se lahko površina v trenutku spremeni. Ne moreš kar divjati, in ker v nekem trenutku je lahko kar nekrat cipek pesek ali pa škorja se predere, pa je blato spodaj. No, sem srečal take bolj športno naravnane, oni so imeli spremstvo, ki jim so vozili gorivo, opreme niso imeli veliko, ker so tudi dnevni izleti in tudi ti fantje pol kar pošteno divjajo, tudi če se kdo polomi, mu ima kdo pomagati, ne. Zdaj, če se voziš sam, je tle, mora biti ta varovalka, da se, da voziš z rezervo. Zdaj, tudi orientacija je problematična v puščavi, zaradi tega, tudi če imaš neko GPS sled, ta sled je nastala par let nazaj in ta cajt se je pesek malo spremenil, poti so se malo premaknile. In tudi, recimo, ko enkrat prideš do kakšne take poti, ki je bolj konkretna, še zmeram nisi 100%, da te bo ta pot pripeljala tam, kjer si ti to želiš. Tudi, če bi se, recimo, če bi zdaj ugotovil, da sem se zgubil, vrn se nazaj in iskat prave prehode, vprašanje, če bi našel, in je spet tukaj problem z vodo in bencinom. Tako da, recimo, vožnja po puščavi je eno veliko upanje. Upaš, da si na pravi poti in da boš nekam prišel v nekem času. Zdaj, kažipoti so zelo pomembni. Ne? Tole je, ta gume so zelo pogost kažipot. Tle so bili ljudje. Ne? Tudi tisti pravi kažipot v smislu table. Vodnjaki.
taki možici. Ne? Ko najdeš nekaj taga, veš, aha, tle je nekdo pred mano bil in očitno se sem nekam pride. Spraševati ljudi. Ne? In zdaj, ogromno se pogovarjamo z rokami, ne? Ker oni znajo angliško, mogoče kdo zna francosko, jaz znam 5 besed francosko. Zdaj, karkoli sprašuješ, si predstavljam, da oni vejo, da sprašuješ, kako se nekam pride. In da tudi, če ti povejo, kako se kje pride, tudi, če tu ni tisto mesto, v kjeru si ti mislil priti, boš pa vseeno pršel. In tam bodo ljudje, bo voda, bo bencin. No, s turizmom je prišel tudi ekološki čut, ne, evo, pobirajo smeti. In dejansko, recimo, en tak preskok v teh 25 letih mojih potovanj dol, včasih je bilo tu na stlanu s plastiko, ne, zdaj pa vidimo, da marsikjer v naše mesto je bolj svinsko, kukor tle. Da je tu zelo čisto. Da so prišli tudi do tega, Arabci se radi kopajo in perejo, da je fajn tudi skrbeti za čistočo okolja, ne sam zadev. Ok, tukaj je zdaj spet en del, kjer sem se pa pošteno zgubil. Ne, sej, tega zgubljanja je kar nekaj potem. Ne. Tudi, če sem imel GPS sled, sem pristal v tej strugi, posušeni strugi, kjer je pesek izredno nekonsistenten, kukor ga pač voda prinese. In evo, če ne dobiš ob štartu dovolj hitrosti, se ne da peljati. Torej, rabiš hitrost, da se peljati po tej zadevi, ampak treba pa speljati. Ko enkrat zadeva zašiba, je tu poezija. Tukaj sem imel malo dilemo, kaj je zdaj težje po teh groznih kamnih ali po pesku. Pa malo sem lazil po kamnih, pa malo po pesku. Zdaj tle bo videti, koliko bo povleklo motor v levu, ne, ker se je preprosto v strukturi peska je bila neka razlika in je bilo mehkejše in me je povleklo v mehkejši del. No, prvi sledovi civilizacije, pa potem še ljudje in so mi potem pokazali, kje se pride ven. In ven se je prišlo po temu. To je bil prvi poizkus, potem sem na roke znosil vso opremo čez, da bi bil motor čim lažji, vzel zalet in prišel čez. Bil sem tako zmučen, da sem potem tle tudi prespal. Jutranja kava, nosim kavo sabo pa to. In takrat sem že brez vode ostal in popoldne me je rešila nekako vojska. Spet z navodili kam do oaze. No in tle je ena taka res skoraj pravlična oaza, tako sredi niča, sred puščave so te palme. In videti je, koliko je bila ta zadeva ljudem dragocena, da so jo obzidali s tem obzidjem. No, zdaj, ljudje tam ne živijo več, vozijo pa turiste v oazo. Odvisno od vrednosti paketa, ene sam pripeljejo za 5 minut, en jim dajo celo kosilo. No, ampak tam nekje ob eni 5-6 popoldne se je oaza spraznila, turisti so šli domov. In jaz sem imel dost mira, da sem si postavil tle šotor in sem tle prespal. Naprej od te oaze je bila pot dokaj enostavna, sicer
zalaziti težka zaradi teh groznih kamnov, ampak kar se tiče orientacijsko, tukaj greš lahko sam po tej cesti in ni levo, niti desno. Ta naselja, ki so bliže civilizacije, imajo boljše ceste, imajo celo sončne celice za elektriko. Tle je bilo videti celo nekaj kmetijske mehanizacije, vodovod, ne, tle je lihke ena cev za namakanje šla. Evo, tu se jim spolj taljev čez celo Afriko, te lutke. No, po nečem je še Maroko znan in sicer po vodnih zbiralnikih. Nekaj, kar je ta naša Lučka Kajfež Bogataj rekla, da bomo počasi še v Sloveniji morali se zrihtati. Torej, zajezili so te reke, in vanje naselili krape, jaz sem prišel do enih ribičev in imel tudi pol zastojn večerjo. No in ta vodni zbiralnik napaja to oazo. Zdaj, to je, večinoma so oaze take, ne? Pač nekje v nekem kanjonu je precej zavetja pred vetrom, pred vročino, rasijo palme, imajo neke nive in zdaj tudi celoletno dobavo vode. No, gremo zdaj nazaj v Atlas in ta Atlas je v teh četrt stoletja doživel še največjo spremembo. Zdaj, lahko bi rekli na slabše, po drugi strani pa bi lahko rekli, zakaj morajo biti ljudje revni, zato da se imam jaz fajn na izletih po teh krajih. In dejansko, 20 let nazaj, je bil ta visoki Atlas res ena taka čarobna dežela. Oske potke, ženske, ki zbirajo ogrevanje, to dračje, tišina, nikjer ne bi enega. Ne? Potem so začeli delati boljše ceste, potem je prišel asfalt in potem hoteli in prenočišča. Po vsem tem kanjonu, ki je bil prej tak čaroben, so zdaj, čim je malo placa, so dali noter nek hotel. No, tale del je pa ena stezica, ki se potem dvigne tudi na 3200 metrov. Obdelal sem jo leta 2000 z biciklom in 2013 z motorjem. Tle se pa ne bo nas spremenilo, ne? Ker tukaj ni interesa, da bi oni kakšno cesto vlekli. Ne? S tem, da s kolesom sem rabil 3 dni, z motorjem sem imel v enem dnevu čas. No in seveda potem rabeš bencin in so mi povedali, da je pač v tej vasi, tako je to zgledalo. Edina bajta s fasado je mošeja. Je pa tako, tu rato je en tak svet, ki izginja. Teh takih romantičnih potk je vse manj. Recimo sem srečal ene z štirkolesnikom, mislim, z džipom 4x4
In so imeli, jaz sem bil 2019, oni so imeli vodniček iz 2017 in je bilo že polovico poti, ki so bile označene kot makadam, že asfaltiranih. Ne, izredno hitro ta asfaltiranje poteka in po celem Maroku imamo dnevne ekskurzije, ki prej niso bile mogoče. Ker si recimo, ne vem, tukaj imamo med Marakešem in Merzugo, se je rabilo 18 do 20 ur z avtobusom, zdaj pa 4 ure. Ne? In dejansko je Maroko rato majhen. Zelo intenzivno delajo avtoceste, brusijo te ovinke, tu so dejansko prave avtoceste. Kar pomeni, da vse te majhne trgovince, ki so bile prej na ovinkih, ker so je vsaka vas živela od prodaje, fosilu, izdelku in tako naprej, ne delujejo več. In recimo stare te naselbine, ki so postale prazne, so spremenili v drage hotele. S tako perverzijo, kot je bazen na robu Sipin. No in enkrat smo potem naredili tudi tak familiarni izlet v Maroko. Maroko je tudi lušen za odpeljati družino, tu pokazati en ogromen peskovnik, pa recimo taborenje v puščavi, v tisti tišini, v temi, je tudi nekaj posebnega. Imeli smo en avto, smo rentali in prerezali gumo. In našli vulkanizerja, ki dejansko vulkanizira, ne pa sam menjava gume. Ne, torej, nekaj, kar se je pri nas delalo, pa se ne dela več, zaflikal nam je gumo s ta pravo flikom. No, tole tle je Ait Ben Andu, zadeva je pod UNESCO-vo zaščito in tukaj so snemali kar nekaj filmov, od Gladiatorja, nekih znanstveno fantastičnih filmov in tako naprej. Vojno zvezd so snemali tle. Drugač, taki gradovi iz peska se jim reče Douar. V Fesu je zelo znana usnjarna, seveda delajo na še star način, impregnirajo z golubimi dreki, smrdi tako, da to ni normalno. Ne? In seveda se da tudi usnje zelo poceni kupiti. Zdaj, Maroko, tak tja, bi rekel, urban, so barve, okusi, zvoki. No, ta njihova mesta so en tak labirint ulic, v katerih se izredno lahko zgubiš. Tudi navigacija ne deluje, ker telefon nima sprejema v teh ozkih ulicah. In jaz imam en tak recept, če bo kdo kdaj šel. Počakaš, da pride kakšen domačin z nakupovalno vrečko mimo in greš kontra. In slejko prej priješ do trgovine, iz kjere je ti ljudje z nakupovalnimi vrečkami pridejo. No, zdaj smo tle v Marakešu, ba je se tega ne da več videti, ker je zdaj ta potres sploh to Medino, ta glavni trg pošteno zrušil. Tle se je tudi zdaj nekako občutil en tisti duh Afrike. Tle se je dogajalo vse. Ne, od teh krotilcev kač, do bendu, ki igrajo, do recimo, ne vem, nekdo je imel opico na enem štriku. Če bi rad kaj zaslužil, se greš mlatec tam, pa če ga premagaš, lahko odneseš kaj denarja. Ne. No in zvečer, tako kot vsa mesta, ki dobijo zvečer drugačen ton, dobi tudi ta Medina, kar naenkrat ne veš kdaj postavijo štante. Posred trga so štanti s hrano.
nagradne igre, ne? Torej v flašu mi je, če je tako. 30 bendu naenkrat igra in ti zvoki se mešajo med sabo. In kukaj se neko barve in... No, in potem pride jutru in ob 7 zjutraj ni niti enega štanta več, niti ene smeti več. Okay. Probamo tudi, njihova kulinarika je dobra. Smo potem preizkušili tudi njihova zdravila proti driski. Zdaj, seveda, ne, higiena je tam za naše pojme tako, tako. Sploh je problem, so velika mesta, kjer no, imajo tudi take resne trgovine, take evropske trgovine, ampak tega je bolj malo. Je pa vse običajno zelo dobro prepečeno pa prekuhano. Ti, te zadeve, tole je nekaj podobnega, ko imamo mi pod peko. In je uredi hrana in je zdrava, sam no, je problem, če nabašeš na kej. Drugač pa, recimo, teh bi rekel, kulturnih zadev, tega kulturnega šoka je po Maroku precej. Ne? No, ogledali smo si tudi, potem še opice smo šli pogledati, pa seveda, če si z majhnim otrokom vsa igrala, pa tudi kakšne popotnike se najde, ki imajo podobno stare otroke, pa se potem tam kaj pogleda. No, in tu smo v Fesu prek Airbnb-a spali v tej obnovljeni greščini. Tu je Evropa celo dala nekaj denarja za obnovo te greščine. Je pa, recimo, vse več v Maroku takih kotičkov, ki so dejansko naštimani za turiste. Ne? Tle ni nič maroškega noter. Tu je sam ta naša predstava, kako je Maroko zgledal, ne, v pravljicah. No, tole je na tako prijetno presenečenje bilo. Iskali smo kemp in smo našli tale vrt in lastnik nam je pač dovolil postaviti šotor tle v vrtu. Ne, in je spet tu ena ogromna oaza. Kjer vse deluje tako, kakor bi rekel, ena taka dobro namazana ura. Ja? Ok, zdaj smo pa skočili čist drugam v Jordanijo. Tle sem bil z biciklom in v tem kempu, ki ga smo videli, sem srečal dva Španca. In ono, gremo splezati na Jabal Ram, to je najvišji vrh Jordanije. Mal sem se upiral zaradi tega, ker nisem imel sabo pravih plezalnih copat, ma sta me prepričala, smo rekli, bomo pazili in smo šli. In zdaj, to je bilo deleč pred pojavo dronov, torej razgledi iz tega hriba so bili fantastični. Tudi te skalne oblike v sami gori. No, in ko so splezali dol, ona dva sta šla domov, jaz sem šel pa naprej potem v Wadi Ramu, bolj porival bicikl, kukor ga vozil. Evo, tle na primer stoji po konci brez kakršnekoli podpore. In dejansko potem, to je bil motivacija, da sem potem začel z motorjem v puščavo hoditi, ker sem videl, da tole z biciklom ne gre več na kamer.
So pa taki kraji zelo redki. Je recimo ta Wadi Rum v Jordaniji, potem je Tenere v Čadu in je Tassili v Alžiru. Tako da imamo visoke gore in pesek. Voda, neverjetno veliko vode se najde v puščavi in je tudi zelo pitna, ker tle ni ljudi, ni bolezni in ti zveri so zavarovani pred živalmi. Tako da tukaj ni tak problem voda, večji je seveda, ko z motorjem zdaj bencin. No in po točno 10 letih sem potem sem pripeljal družino. No in prišli smo sredi, prvi dan je že padel dež in to potem tako zgleda, da vsi ti vodiči šivajo proti tem krajem, kjer teče si slapovi, ker tu je enkratna priložnost, ne vidiš vsak dan. Po 10-15 minutah dežja se slapovi ulijejo in čez pol ure nehajo. No, prespali smo v takih šotorih, mal jahali kamele, bordali po snegu. In tle sem se spomnil, da 10 let nazaj je bil ta izvir, mogoče se bo kdo se ga spomnil slik prej, in smo šli tako peš mal čez puščavo. In to je bil dan po dežju in neverjetno, ne, kar naenkrat, puščava polna gob, rožic, gobe, ne, mislim tako, ki bi rekel, ne, da v enem dnevu so gobe zrasle, raztrosle trosove in propadle. Zdaj, lahko bi se vprašali, ali kaj ljudje išče v tej puščavi. Ne? Kaj vsi rinemo kje dol v ta pesek, v ta nič? En odgovor je, da je puščava polna enih kontrastov. Dolgo nič in potem kar naenkrat vse. Recimo, to je Petra, tudi v Jordaniji. V nekem kanjonu izklepsani templji in samostani, tako naprej. Ne? Živali je precej v puščavi. Ne? Bolj sledove vidiš, kot same živali, ampak, ali pa kar enkrat vidiš eno drevo. Pa pol konc koncu tudi to, da vse velike religije so se začele v puščavi. Islam, krščanstvo, budizem, vse je tle ratalo. In ko je človek za dosti dolgo časa med tem peskom sam, se ti posveti, kako reši svet. Ampak potem pa prideš nazaj med ljudi in vidiš, da tu ne funkcionira več. Da je funkcioniralo takrat, ko si bil ti sam tam gor in potem se je končalo. Tako da, zdaj je tako. Zdaj, kar sledi, je ena serija obrazov, ki sem jih posnel v teh 25 letih. In bom spustil sam muziko, ker tle tako nimam kaj povedati. All the paths were overgrown.
When the breeze of pride say there is no other way, I tilled the sorrows of stone. I did not believe because I could not see, though you came to me in the night. When the dawn seemed forever lost, you showed me your love. Cast your eyes on the ocean, cast your soul to the sea. When the dark night seems endless, please remember me. When the mountain rose before me, by the deep well of desire, from the fountain of forgiveness, beyond the ice and the fire. Cast your eyes on the ocean, cast your soul to the sea. When the dark night seems endless, please remember. No, tu je zdaj tu bilo, kar se tiče potopisa. Zdaj pa, da malo naredim reklamo, tam sem, imam dve knjigi, ki sem jih napisal, če koga zanimajo. Zdaj pa, da lahko kaj povem o teh, oziroma o knjigah niti ne bom govoril, ampak bolj v temu ozadju, pa da recimo rečem par besed o sebi. Moj moje adrenalinsko življenje se je začelo z alpinizmom. Tudi gorski reševalc sem bil. Pa potem v okviru mrzle vode sem tudi kaj malo poveslal. In s takim čovnem sem potem šel v Venezuelo.
Potem sem si nabavil morski kajak. Ena težjih preizkušenj je bila zahodna škotska obala. Tle je bilo res tako zelo naporno morje. S kanujem sem bil tudi po norveških jezerih. Mogoče najbolj taka romantična zadeva je pa bila tole s kajakom po britanskih pa ameriških deviških otokih. Recimo, spal sem na takmu otočku sredi niča, sam teh 15 palem na sredini. Ne? In recimo, ko tako razmišljam o teh svojih avanturah, o svobodi, ki jo recimo tako doživiš, je potovanje z motorjem še najbolj kompromis med svobodo in naporom, da to svobodo dosežeš. Ker recimo tole, prid do tega otoka ni bilo samo odveslati ta mesec na teh deviških otokih, ampak vsa tista mesece in leta priprav in potem je tudi zadeva bila strašno draga. Medtem, ko motor je ena, pa ta, ena taka zadeva, kjer se preprosto usedeš na motor in greš. Ne? Za relativno majhen denar ima lahko vsak motor in si lahko privošči pot, nepozabno pot svojega življenja. Zdaj, tu je prvi motor, s katerim so šli okrog sveta. Do takrat, ko je šel eden okrog sveta, solo, torej, do takrat so po potovanjih hodili samo bogataši in tu z velikimi konvoji, z ogromno opreme, s služabniki. Motor je pa kar enkrat pomenil, da gre tudi lahko nekdo sam in tu niti ni nujno, da ima ne vem koliko denarja. In zdaj, recimo, tle vidimo, kako so bili ti motoristi opremljeni. Ogromne torbe, ogromno opreme, kar seveda za preživet na motorju rabiš neke opreme. In zdaj, marsikdo si še zmeraj predstavlja, da se po svetu hodi z velikimi, težkimi motori. Problem je v tem, da so ti motori za nekoga, ki potuje sam veliko breme. Ne? In sodobni svetovni popotniki potujejo z majhnimi motorčki, zaradi tega, ker najprej poceni, malo bencina porabi, ne rabiš s sabo veliko goriva in z lahkoto se zvlečeš ven iz težav. No in tako da tukaj, recimo, zelo tako rekel, smo mogoče v nekem sporu s ostalimi motoristi v smislu, ta pravi motori so sam taki težki, z velikimi kufri, ne, to so prava potovanja, medtem ko pa s takim mopedom hodijo okrog otroci, recimo. Ne. No, tle sem na Islandiji, bili smo tle dvakrat že, prvič družinsko z avtodomom, potem sem šel jaz z motorjem in naslednje leto grem še enkrat, upam. Zdaj, ta Islandija je zelo podobna Afriki, puščava, samo da je mraz pa dež, pa, ne? Ampak očitno se nikakor ne morem otresti tega peska. Rad imam pesek in v Turinem. Mogoče je tle še bolj problematičen, ker je vlažen, ker je tak vulkanski pesek in je še težje zavoziti od tistega suhega peska v Sahari. Pa prečin je rek, ne? Sem da tukaj je tega bistveno več, pa vse skupaj je, recimo, tukaj je zunanja temperatura 4 stopinje, voda je pa ledeniška, tako da je kar taka naporna zadeva. In zato bi šel rad zdaj naslednje leto, ker zdaj še zmorem, zdaj še, sem še dost mlad, da se si lahko tu privoščim. Ne? No in to je bil en tak bonus, ki sem ga takrat dobil. Ko sem bil na trajektu za Islandijo, je tale vulkan zbruhnul ven in um,
vulkani, topli vrelci, lijet ogen, tu je recimo ena taka zadeva, ki me na to Islandijo vleče. Zdaj, kar se tiče tistih dveh knjih, prva knjiga je tako nekje napol potopisna, napol motoristični na sveti. Potopisi so v glavnem iz Sahare. Druga knjiga je pa izključno sami potopisi, s tem, da sem jih poskušal tako napisati, da recimo nekdo, ki bi se odločil iti z motorjem, da med vrsticami pa mogoče kaj potegne ven, ker gre za 8 potovanj s 5 različnimi motorji po Evropi. Tako da, zdaj, če koga zanima, so tam. Tako da, to bi bilo tu, no. Kaj če neš, hvala za pozornost, hvala, da ste prišli. Hvala.